Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. Lepo pozdravljeni zopet v družbi največjih. Danes pred našim mikrofonom gostimo Alenko Godec. Alenka, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav sem skupaj, nisem vedela, da bo tudi kamera. Ja, imamo spletno stran in filmčke gor, se tudi radio modernizira in zdaj gre naprej. Alenka, ste ambasadorka zdravega hujšanja. Kaj zdaj to pomeni, da ste že celo življenje na ločevalnih dietah, da ne jeste čokolade, sladkarije ali v čem je poanta? Ravno zato sem se odločila za to sodelovanje in nasploh, da nekako ta glas širim okoli, ravno zaradi tega, ker sem na lastni koži občutila že marsikatero rigorozno dieto, ki se ni obnesla. Ne? Obnesla se je pa ta sprememba načina življenja, sprememba prehranjevanja, vključevati malo bolj zdrave stvari, ampak ne se odpovedati vsemu. Ne? Se pravi, te skrajnosti mislim, da niso za nikogar dobre. Pri meni se je pač obrestovalo to, da sem začela malo migati, da sem malo manj sladkarij mogoče pojedla, ampak kar ne pomeni, da nikoli nobene ne pojem in da se ne pregrešim, ker se mi zdi, da tisti človek, ki si na prvo štizga, kar ima rad, je siten človek. Mogoče teoretično ja, ampak v praksi pa se mi zdi, da sploh, ko se pogovarjam z mamicami, tudi sama ste mamica in žena, marsikatera ženska reče, joj, pa ne bom zdaj za sebe kuhala, moža ne bom prepričala, otrok ne bom prepričala, kako ste jih vi? Jaz mislim, sploh pri nas je bilo tako, otrok je bil takrat še leta nazaj, ko sem jaz res s tem začela, je bil še Luka zelo majhen in on pač je še zdaj, kar si želi. Ne? Mož se mi je priključil, jaz sem začela tudi s tem kombinacijo hrane, zaradi tega, ker se je pri meni to obneslo, da sem na začetku malo pustila res zelo sladke stvari, ker sem ponavadi vse po Luka, to, kar je on pustil, jaz pojedla, ne? Tudi ker mi je bilo škoda stran metati. Da sem opustila belo moko, testenine, tako sem se bo, ampak imam rada zelenjavo, ne? Mislim, sej, sploh ni problem, ne? Enostavno ne skuhaš krompirja, ne skuhaš testenin, ne? Jaz sem, ali pa sem jih sam toliko skuhala, da je bilo sam za otroka, njemu pa ne bi šla krst, ne? Tako da mislim, da ni, jaz sem absolutno priredila jedilnik in kuho sama sebi. Vem pa, da ni časa za to, da bi nekaj blazno eksperimentiral pa to, ampak veliko hitreje imaš spečene in zrezek, pa zelenavo zraven, pa solato pripravljeno, kakor pa nekaj motovilj, pa blazno komplicirati pri hrani in pri pripravi. Ne. Jaz suha nikoli nisem bila, ne. Nisem bila kakšen ideal, blazne vitke in natrenirane osebe, ne. Ampak mogoče se ženske tako, kot sem jaz, nekako lažje identificirajo. Ne. Jaz se moram tudi truditi za to, da sem vsaj taka, kot sem zdaj, ne. Ali pa mogoče bi se lahko še malo bolj potrudila pred poletjem. To še je nekaj časa zdaj. Mogoče, oziroma dejstvo je, da zdravo prehranjevanje ljudje vedno povezujemo tudi s hujšanjem, ampak ni to tako. Ne, se pravi, zdrav način prehranjevanja je tudi način življenja. Se pravi, da tudi suhi ljudje je dobro, da jedo zdravo. Absolutno, jaz sem vedno bila za to in tudi lažje sem za to ambasador, kar se mi zdi zelo močen naziv to, ampak kakorkoli že, zelo sem rada ambasadorka zdravega hujšanja, zato je, ker vem, da se pri meni tiste, ne, kako sem že prej rekla, diete razne rigorozne niso obnesle, ampak ko sem pa to spremenila, je pa to bilo dolgoročno, ne, že nekaj 10 let, ja, par kil gor, dol, to, ženske smo temu podvržene, ali pa jaz sem, to vem, ne. In jaz, če bi zdaj nehala paziti in bi posegala bolj ali manj po tistih res kaloričnih stvareh, bi zelo hitro imela 10 kil gor, ne. Tako da, ampak ženske se lažje identificirajo z nekom, ki ima podobne težave, ne. Jaz pač ne bom rekla, da sem pač vitka, zato ker imam tako presnovo, ker imam tako konstrukcijo telesno. Ne, jaz se moram zato tudi truditi, ne. Lahko bi bilo slabš, ne, lahko bi bilo zelo, tako kot sem že rekla, malo boljš, ne, ampak se trudim zelo, zato kot zelo bom tet začela. Ja, čas je tak, letni čas je pravi. Da ne bomo postali lačni, bomo naredili premor, kaj kmalo se zopet slišimo. Več kot le besede. Fantasyjeva družba največjih. V družbi največjih se v tem tednu še vedno pogovarjamo z Alenko Godec, v prvem delu je bilo povedanega veliko o zdravi prehrani, sicer pa ste sami po profesiji profesorica nemščine. Si predstavljate biti v šoli vsak dan po nekaj ur krotiti mladino? Ja, predvsem mladino, ne, jaz sem imela srečo, zdaj trenutno, že kar nekaj let ne delam več tega, se v bistvu samo z glasbo ukvarjam, ampak tudi prej sem imela srečo, da sem več ali manj delala z odraslimi, se pravi taki, ki so se
recimo v popoldanskem času zavestno in na svojo željo odločili, da se bojo učili recimo nemškega jezika. In s takimi je delati lažje, predvsem pa jih je bilo v največji skupini 8. Poznamo vas seveda iz glasbene scene najbolj tukaj pri nas. Kaj pa, ko stopite v razred ali pa če bi zdaj stopili v razred, glede na to, da ste zelo optimistična, vse tako delujete, pozitivno naravnana, bi bilo težko dati negativne ocene? Jaz absolutno rajš dajem pozitivne, ne, tudi to s cveki, dvojkami, to nisem imela, ne, ker tam so bile drugačne ocene, ne, pa tudi več ali manj po točkah, ampak so ljudje, ampak koliko pa bi bila to ocena, ne, še celo odrasli, ne, koliko pa bi vi meni dala za to, ne, nekako smo navajeni na te ocene, ne, predvsem bi skušala, ne vem, že tako kot malo spremljam pač svojega sina skozi tole šolo osnovno, pa zdaj srednja, se mi zdi, da je bistveno malo motivirati ljudi, pa če vidiš tudi, da mu gre pri vseh predmetih zelo dober, ga glih z nemščino, ker nemščina ne velja ravno za priljubljen jezik, se še posebej ne med mladimi, bi ga skušala tam motivirati saj toliko, da bi prišel skozi. Ne? Na slovenski glasbeni sceni lahko rečem, da v poplavi vseh glasbenikov, ki jih imamo, res veljate za eno najbolj kvalitetnih vokalistk tukaj pri nas. Imate kdaj poln kufer? Ste si rekli, zdaj imam pa dost, zdaj pa grem, pela bom še samo pod tušem. Tako, da bi čist, ja, tako spreletel ali pa skozi misli mi je že šlo tudi to, ne, ampak v resnici pa nikdar, ne, da bi bilo pa to tako močno, da bi se mi nekaj tako, jaz, ne vem, jaz se pač trudim iz glasbe izleči tisto najboljše, ne. Želim imeti veselje, ko delam glasbo in dokler ga bom imela, bom to delala, ko bom enkrat občutila, da je prevagala druga stran, ne, da tista ta negativna, ne, ta slaba volja in vse ostalo, kar, pa, kar je tudi prisotno, ne, ampak ko bo tist prevagal, pa se bom drugače odločila. Tako in bodi to, kar si, pa naj se sliši še tako zlajnano. Alenka, hvala lepa. Hvala tudi vam in srečno vsem.